Pozdravljeni v epskem filmu. Predstavljamo vam pet stvari, ki se jih naučili. Klasični božični filmi. Številka ena. Božiček lahko deluje pod krinko. Na prvi pogled se lahko zdi, da je zgolj naključni stric z brado. Zgolj prijazni dedek, ki pred supermarketom rezlja jelenčke iz lesa. Ampak previdno. Nikoli ne veste, kdaj vas lahko na skrivaj opazuje in preverja vaše stanje pridnosti. Delujte po principu, vsi moški z brado, naramnicami in birbahom so lahko potencialni osumljenci. Številka dve. Če je na tabo bela omela, je poljub obvezen. Prosim? Jernaj, sej lahko pol. Jaz sem pročenitek drugače. Jaz imam pol jogo. Kaj? Kaj? Številka tri. Ženska se mora vedno odločiti, ali bo imela poslovno kariero, ali bo svoj čas preživela z družino. Moški teh problemov enostavno nima. Za potrebe prikaza smo uporabili igralce in pantomimike. Prosim, da tega ne počnete doma. Ja, poglejte, vem, da bo to za vas težka odločitev, ampak ponujem vam novo, bolj plačano delovno mesto. Ok. Veliko potovanj bo. Ja, kdaj začnem? Vem, da imate doma tri male otroke. Štiri, ampak vse se bomo čez vikend videli. Ja, se bojim, da jih ne bo veliko. Nič hudega, pa pa za praznike. Ja, najbrž potrebujete malo časa za razmislek. Ja, ok, zmenen. Primož, Primož! Ja? Primož, dobila sem novo službo. Veliko bom potvala, tako da boš ti doma s tamalimi. Se boš zmogla, a ne? Aha, a sem jaz zaspal. Številka štiri. Težke življenjske trenutke se lažje prebrodi s praznično pesmijo. Kako si lahko to naredil, oči? Prosti, nisem videl štange, no. To je bil čist noski rov. No, vsaj na tvojega hrčka se nisem usedil. Mami? Kaj? Si se spet usedla na Rikija? Pa čeka, nisem videla. A je v redu? Tako bom rekla, lepo se ima nekje na počitnicah. O, ne, mami, no. Poprosti, tako mi je hudo, no. Zakaj nama pa nisi povedala, da sta šla žanom narazen? Se nisva šla žanom narazen. Zakaj se je pa pol ljubčko zunil tvojo prijateljico? Kako je že imeno, ta Klara? Klara, ja. Žan se ni ljubčko s Klaro. Kaj? Klara mi tega ne nikoli naredila? A če sem jo videl na avtobusni, no? Mene je slabši ro 18. rojstni dan. Veš, kaj te bo spravilo dobro volo? Ena krasna pesa. Sneg je, glej zunaj, sneg je. Morda se spomniš, še enkrat na mir. Resno? Številka pet. Za Božič vedno sneži. Praznik je, praznik je, mi pa sreto plis. A kako, če smo na notranjem bazenu? To je bilo pet stvari, ki so na jih naučili božični filmi. Bela snežinka, ki pada, spominja nenate in vse tiste dni noči. Jaz se ne počutim nič boljš. Zakaj pa v filmih pol dela? Ne vem.